Ja, v eni od diskusij mi je gospa rekla, ja, čutim, da sem v menopauzi, se govoril, kako čutite, katere simptome, pa je bil odgovor, čutim, da nisem več čisto taka, kot sem bila. Se je treba zavedati, da gre za naravno stanje prehajanja iz enega hormonskega ravnovesja v novo hormonsko ravnovesje in ta prehod zna biti včasih nekoliko buren, lahko pa si ga lajšamo tudi z naravnimi zdravili, med njimi recimo v ospredju predvsem Menofors, predvsem pa delamo z roko v roki z izbranim ginekologom. Farmedika, vaš partner pri zdravju.